Dobrodan iz studia 136, to so Vesti na Vesti. Zmagovita sedmica evropskih volitev 2009, ki bo najverjetneje predstavljala Slovenijo v Evropskem parlamentu, se glasi takole. Milan Zver in Romana Cizelj iz SDS-a, Tanja Fajon in Zoran Thaler iz SD-a, Lojze Peterle iz NSI-a, Ivo Vajgl iz Zaresa, Jelko Kacin iz LDS-a. Zmagovalka včerajšnjih evropskih volitev je brez sence dvoma SDS. Njen predsednik Janez iz Roške že vsaj dobre pol leta ni hodil tako zravnano kot ob včerajšnji zmagi. Ponosen na ekipo in izbrana poslanca je hitro razložil, kako vidi rezultat volitev, kaj pričakuje od vlade in od premijeja. S to udeležbo smo lahko po svoje seveda nezadovoljni, ni dobra in bi se slepil, če bi to upravičeval. Po drugi strani je bo vse en boljše od tega, kar je bilo napovedano. Verjetno bodo končni podatki takšni, da bo udeležba najmanj enako dobra kot pred 5 leti, ob tem, da je poprečna udeležba v celotni Evropski uniji padla. Pač relativno nekoliko boljši. Druga stranka z dvema mandatoma so socialni demokrati. Predsednik stranke Pahorjev Borut je bil nad rezultatom vidno zadovoljen. Zadovoljstvo je komaj, kot se je sam izrazil, komaj skrival. Pričakovano. Morda je nepričakovana ta velika razlika med zmagovalcem in nami. Jaz čestitke ki sveta zmagovalcu in vsem, ki so izvoljeni. Vladajoča stranka smo v času recesije in to se pozna v Sloveniji in druge in jaz mislim, da ko bodo rezultati našega dela v vladi uspešni, bo tudi zadovoljstvo več in takrat si bomo zaslužiti 9 zadovoljstv. Kaj mislite, da na rezultat vpliva lahko afera Ultra? Vse vpliva vedno na rezultat volitev. Tako da koliko, komu in zakaj pa ne bi znal, tako kot vi ne odgovoriti. Kako pa kaže rezultat na volitvah stranki Zares, nam je razkril vsaj do petka še predsednik stranke ali cel pretekli teden bombardirani Gregor G. To kaže, da bo stranka Zares na teh volitvah, ki so druge v njeni zgodovini, dosegla boljši izid kot pred dobrega pol leta na parlamentarnih volitvah. To se mi zdi zelo pomembno. Prvič, to ni majhna stvar za vladno stranko, za manjšo vladno stranko, ki deluje v vladi, ki je soočena z eno najhujših kriz, ki je soočena tudi z objektivno majhnim manevrskim prostorom zaradi, rekel, zelo slabe javno-finančne dediščine prejšnje vlade, pa tudi zaradi, rekel, afere, ki jo omenjate in ki je bila temperana v ta predvoljeni čas očitno z namenom stranki Zares odnesti tisto, jo spodnesti na nek način. To se v tem smislu očitno ne bo zgodilo. Ej, stara, a se ti ne zdi ovo neki ful rdečo faco? Jaz gledam na morje, ne? Ampak Grega, zapomni si tole. Bolje je biti vanilija, kakor jagoda, če že ne moreš biti čokolada. Nizka volilna udeležba je po besedah sedmice na listi LDS Aleša Guliča za ušnica celotni politični sferi. Očitno politika ne zna povedati volilcem, da o tem, kaj se bo dogajalo v prihodnosti, odločajo tudi sami. Časi pa so taki, da prav gotovo zanimajo ljudi, kaj se bo zgodilo, kaj se bo dogajalo politika in pa ne zna povedati, da o tem odločajo tudi sami. To se mi zdi, da je slabo. In da to štejemo pravzaprav lahko tudi za neko kontinuiteto, ki jo iz prejšnjega sistema, ki jo pravzaprav najbolj gojijo ravno tisti, ki imajo največ povedati o napakah prejšnjega sistema. Nosilec liste in predsednik stranke, ki se hvali z največjim številom upokojencev med svojimi člani, Karel Ehjavec, bi se morebitnega stolčka v Bruslju kar malce ustrašil. Njegove upokojenke in upokojenci ga imajo namreč tako radi, da ga preprosto ne pustijo iz Slovenije. V času volilne kampanje sem večkrat začutil, da moji volivci ne želijo, da bi odšel v Bruselj. Strinjali so se bolj s tem, da ostanem v Sloveniji in da tukaj kot predsednik stranke Desus, da branim njihove pravice, da uresničujem program stranke Desus. In mislim, da je to tudi eden od razlogov, da morda nam je zmanjkalo nekaj glasov. Karel, tudi mi bi te pogrešali. K bolj resnim temam. Vladimir Vodušek, medijski lastnik z vročim stolom, je zavest pojasnil, kako smo mediji pokrivali tokratne volitve.
Mediji so nadpoprečno spremljali te volitve evropske, da je bilo mogoče pri prejšnjih evropskih volitvah mogoče celo manj medijske pozornosti kot zdaj. O zmagovalcih na evropskih volitvah komentar dneva Matej Makarovič. Prijetna lastnost evropskih volitev je, da se lahko za nekaj domiselnosti za zmagovalce razglasijo kar vsi, ki so osvojili vsaj eno poslansko mesto. SDS je tako zmagovalka, ker je s prepričljivo prednostjo pred SD osvojila relativno večino. SD je po drugi strani za uspeh razglasila že dejstvo, da bo imela v Evropskem parlamentu poslanca več kot v prejšnjem mandatu. Za Novo Slovenijo in LDS je zmaga že dejstvo, da sta prišli vsaka do svojega poslanca. Tako sta se obe ponovno potrdili kot še vedno pomembna politična dejavnika. Še posebno pa bo lahko svoj vstop v Evropski parlament kot zmago videla Zares, saj se je tja povzpela kljub težkemu bremenu, ki ga je naložil njen predsednik. Vladajoča koalicija bo lahko kot zmago razglašala dejstvo, da bo imela v novem Evropskem parlamentu poslanca več kot opozicija. Opozicija pa lahko seveda izpostavlja, da je dobila več glasov kot koalicijske stranke. Zmaga opozicije nad koalicijo v odstotkih nesporno velja, ne glede na to, ali se števamo odstotke vseh sodelujočih strank ali pa samo tistih, ki so se uspele uvrstiti v parlament. Na nek način je lahko zadovoljna celo stranka Desus, ki sicer ostaja zunaj parlamenta, ohranila pa je visoko raven volilne podpore z lanskih državnozborskih volitev. Kljub formalnemu zadovoljstvu pa bodo ti rezultati povzročili kar precej skrbi Pahorjevim socialnim demokratom. Deloma zato, ker so v primerjavi z ostalimi koalicijskimi strankami dosegli bistveno manj kot na lanskih državnozborskih volitvah. Verjetno pri tem ne gre samo za razočaranje dela njihovih volivcev nad vodenjem vlade, temveč tudi za nič kaj posrečeno izbranega nosilca liste. Toda ne glede na to bodo imeli koalicijski partnerji po teh rezultatih še večje apetite, opozicija pa bo agresivnejša. A še več skrbi bo imela SD zaradi dejstva, da afera Golobič ni bistveno vplivala na rezultat Zares. Golobič bo imel za to razlog več, da ustraja na svojem položaju, s tem pa bo težko breme lovljenja ravnotežja med vzdrževanjem koalicijske stabilnosti na eni strani in etičnih standardov na drugi strani v celoti padlo na premierja Pahorja. V naslednjih mesecih bo vodenje vlade tako postalo še precej neprijetna naloga. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Včerajšnji koncert The Killers v ljubljanskih Stožicah je za nami. In ko je bilo? Blatno. Obiskovalci Zvesti tokrat sicer nismo imeli dovoljenja za snemanje, kot ponavadi pa so se tudi tokrat v množici obiskovalcev našli YouTube uporabniki, ki so dogodek vseeno dokumentirali. Tole je posnetek z YouTube kanala The Sounds 74, ki se je na spletu znašel v zgodnjih jutranjih urah. Druga godba je v klubu Cankarjevega doma sinoči uspešno zaključila letošnji 25. mednarodni glasbeni festival. Ob koncu druge godbe je nastopilo 7 pevcev korziške polifonije, ki slišijo na ime Afileta. Še vreme. Toto star! Zmagali smo! Yeah! Pa ti si za Janšo volila, kaj? Kva? Ne, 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 jaz v basketu govorim, Lakers si se zmagali, stari. Svet. Okej. Fuck yeah. Okej. Iz ljubljanskega studija 136, to so bile Vesti na Vesti.